Zbornica kmetijskih in živilskih podjetij pri Gospodarski zbornici Slovenije je 12. aprila 2016 pripravila mesno konferenco. Na njej so strokovnjaki skušali odgovoriti na vprašanja, kakšen je pomen sektorja, kakšni so trendi in predvsem obeti slovenske oskrbne verige z mesom v prihodnje. Mesnopredelovalna industrija namreč stoji pred velikimi in pomembnimi izzivi. Sektor oskrbe z mesom je izredno raznolik sektor, kajti če pogledamo verige, ki se v njem nahajajo, se pravi veriga oskrbe z govejim mesom, z piščančjim mesom in pa z prašičjim mesom, vidimo, da so tukaj relacije med deležniki v verigi drugačne. Predvsem v perutninarskem delu temelji ta odnos na izredno zahtevnem pogodbenem odnosu, ki pa ga pogodbeniki v prireji, v predelavi negujejo že vrsto let. In tukaj se ta občutek za sodelovanje kaže tudi v rezultatih. Visoka oskrba z piščančjim mesom, dobro sodelovanje in seveda tudi večja moč na trgu. Nekaj podobnega bi lahko rekel za sektor govejega mesa, vendar se tukaj že kažejo večji pritiski na oskrbo z mesom iz tujih virov, čeprav pravzaprav jih imamo sami govejega mesa dovolj čez 100%, tam nekje 110. Potem drugačna je pa zgodba v oskrbi za pršičjim mesom. Tukaj zadnja leta pravzaprav bijemo plat zvona, kajti dvignice iz te 22-odstotne pokritosti s trgom bo izredno težka. 22-odstotna pokritost z trgom bo zahtevala izredno ogromne vložke, tako pri rejcih, kot tudi pri predelovalcih. In na zadnje, vse to bi želeli, da se manifestira tudi na trgu, da začnemo dobivati nazaj deleže v prodaji, v javnih naročilih. To se ne da narediti čez noč, potrebno je sistemsko delo. Gospod minister, kje so po vašem mnenju priložnosti za izboljšanje v verigah prireje mesa? Sam sicer sem vesel, ker veriga že zlasti prehranski del že dve leti boljše posluje dobičkonosno in tudi raste zlasti izvoz. Tisto, kar je pa prednost, je pa pokazala tudi anketa med potrošniki. Potrošnik želi imeti jasna zagotovila, da je proizvod narejen v Sloveniji, želi vedeti, odkot je poreklo, njega niti tako zelo ne moti, če piše, da je kakšno poreklo iz tujine, kakšno domače, želi pa to vedeti. In ena od možnih prednosti je, da tudi prostovoljno prehranska veriga dejansko daje to informacijo potrošniku. Velika možnost je to, kar smo dogovorili po 10-20 letih, da se letošnje leto začne pa uporabljati posebni znak kakovost Slovenije, izbrana kakovost Slovenije, ki jo pa tokrat potrošniku jamčil bo, da je izdelek slovenski, pa tudi domače poreklo surovine. Znotraj tega bo prehranski sektor ob pomoči države tudi imel kar znatna sredstva na razpolago za pogovor s svojimi potrošniki. Mi načrtujemo, da bo v informiranje potrošnikov, promocijo domačih izdelkov, promocijo znaka, v naslednjih 3 letih investirano nekaj čez 3 milijone evrov. In jaz verjamem, da se bo to tudi poznalo pri poslovnem uspehu tako kmetijstva, kakor prehranskega sektorja kot celote. Doktor Kuhar, kakšno je stanje v slovenski oskrbni verigi z mesom, kakšni so izzivi? Mesnopredelovalna industrija ima v tem trenutku pač relativno dobro osnovo, vsaj en del te, da se dejansko odloži za ene zelo resne premike, ki bi spremenile način delovanja in s tem v bistvu zaobjele pozitivne preference potrošnikov v domačem poreklu mesa, ki so zelo velike. Eni resni izzivi so v bistvu predvsem organizacijski, tehnološki, v tem smislu je potrebno razpravljati, se pravi, kako zagotoviti, da bo ta pozitivna emocija, pozitivni sentiment do domačega porekla dejansko tudi rezultirala v tem, da v Sloveniji proizvedemo več recimo svinjskega mesa, mesa govedi, perutninskega mesa. To so ključni izzivi. Koliko k temu lahko pripomorejo vsakoletne mesne konference? Ja, mesna konferenca, jaz mislim, da je ena taka dobra točka, kjer se ljudje kljub vsemu pogovarjajo o relevantnih zadevah. Tukaj se zbere seveda, bi rekel, vrh komercialno pomembne mesnopredelovalne industrije in dobaviteljev. Gospod Krivec, kakšen je vaš pogled na oskrbno verigo rdečega mesa v Sloveniji? Ja, mislim, da je ta veriga premalo povezana, premalo sodeluje, tako primar kot sekundar in tudi odnos med trgovino in industrijo je sicer na boljšem nivoju, kot je bil, ampak še vedno malo šepa. Tako da recimo zaradi te nepovezanosti znotraj verige imamo vsi večje težave, ki bi jih drugače imeli.
Med primarom in sekundarom še vedno pogrešamo zavezujoče pogodbe, to pomeni, da bi eni in drugi bili v času viškov in manjkov zavezani sodelovati. Odnos naprej po verigi se izboljšuje, trgovci zelo radi propagirajo in spodbujajo zadnje čase tudi prodajo slovenskega mesa, vendar pa niso vedno pripravljeni priznati cene, ki včasih so v Sloveniji bistveno odkupne više kot pa v Evropi. Ne. To je bil primer v lanskem letu pri prašičih, ne. In takrat seveda živilska industrija ima problem, ker pač dela zgubo iz tega področja. Ne. Tako da veliko še zapostoriti znotraj verige. Primer in vzgled bi lahko bila Avstrija, naša soseda, kjer ta veriga odlično funkcionira. No in te verige je tudi pomemben potrošnik. Potrošnik mora biti edini, ki bo dolgoročno odločal, kaj bo na slovenskih policah in on mora prepoznati slovensko blago kot tisto, ki mu mora dajati prednosti zaradi svežine, kvalitete in ne nazadnje tudi zaradi dviga ekonomske moči v Sloveniji in temu primeru tudi priznati kakšen procent višjo ceno. Čez leto na Gospodarski zbornici Slovenije v okviru zbornice kmetijskih in živilskih podjetij odpiramo in skušamo zapirati vse te teme in nekako se pomikati korak za korakom naprej.